Zdaj seveda zlobe pa z veliko mero resnice. Ne. Se načelno postavlja vprašanje, ali je rebalans potreben ali ne, glede na, ne za politiko, ampak glede na veljavno zakonodajo. Težko bi rekli, da je nujno potreben, razen da se želi pred volilnem času naprej prikazati presežek v proračunu, je pa verjetno potreben in da je temeljni razlog za rebalans dokapitalizacija tako nove kreditne banke Maribor kot Ljubljanske banke, ker se to poskuša napraviti z zakonom o izvrševanju proračuna, brez tega, da se to vnese v zakon o izvrševanju proračuna, pa seveda to ni možno napraviti, posebno ne pri nekem mejo. Seveda načelna vprašanja ostanejo odprta, mogoče bo dr. Lahovnik o tem kaj več povedal in verjetno je to temeljni namen, da se preko rebalansa, ki zahteva spremembo ZIPRO-ta oziroma zakona o izvrševanju proračuna, da po sistemu poštnega nabiralnika, ne, ker to je vedno tako, da se v ta ZIPRO pišejo vse mogoče zadeve, za katere zmanjka pravne podlage in da se tako omogoči dokapitalizacija nove Mariborske banke, če zelo poenostavljeno povem. Seveda to ne razumeti, da v naši poslanski skupini nasprotujemo dokapitalizaciji ene ali druge banke slovenske, vendar je vprašljivo, da se to dela z državnim denarjem.